osredotočam izključno na obdobje Prve svetovne vojne, na problematiko beguncev, begunk, ki so bežali z področja, ker so izpostavila Soška fronta, skratka iz Posočja in območja Krasa. Nekaj več kot 100,000 ljudi je bodisi pobegnilo, bodisi so bili prisilno evakuirani z področja, kjer se je izpostavila Soška fronta. Skratka, od tega prebivalstva je pač so bile največji delež žensk. Iz logičnega razloga, večina moških je bila poklicana v armado in se bodisi bojevala, bodisi delovala v podpornih oddelkih. Ampak tisto, kar je zelo zanimivo, ko raziskujemo to, je dejstvo, da zaradi tega bega se naenkrat ženske začnejo pojavljati v novih vlogah. Do tega bega so ženske v okviru družin pravzaprav bile drugorazredne državljanke. V odnosu do države so izmerno predstavljali njihovi možje. Ko pa izbruhne vojna, pa naenkrat prevzamejo to vlogo predstavnikov družin, ki komunicirajo z oblastjo v imenu celotne družine. Skratka, znotraj te celotne katastrofe se naenkrat pojavi priložnost za vse začasno žensko emancipacijo, kar je mogoče en manjši pozitivni vidik tega bega. Ob vseh izjemno negativnih, ki so spremljali ta umik civilnega prebivalstva v notranjost države. Razmere gotovo niso bile enostavne. Avstro-Ogrska oziroma še zlasti avstrijski del države se je že nekaj mesecev po vojni po izbruhu vojne soočil z dejstvom, da ni v stanju prehraniti armade in prebivalstva. In seveda se je to moralo odražati tudi na vsakdanji izkušnji civilnega prebivalstva beguncev, ki so končali v taboriščih. Namreč, četudi je avstrijska država, zlasti vojska, sta bili pripravljeni na ta val, sta imeli zelo natančne načrte. Pa je v realnosti vse skupaj mejilo na popoln kaos. Del prebivalstva sploh ni bil obveščen o tem, da je izbruhnila vojna in da je bilo pametno, da se umakne. Drug del pa je normalno, ker gre tukaj z izjemo Gorice, za bolj kot ne ruralno pokrajino, in se normalno konec maja ukvarjajo s svojimi kmečkimi opravili, ko so naenkrat začeli preko njihovih glav leteti granate. Ugrabili so nekaj najosnovnejših predmetov, velikokrat pa pri pričevanjih tudi beremo, skrbno smo zaklenili vrata domačije, ko so se vrnili, ni bilo niti vrat, niti domačije, vse je bilo porušeno in se odpravili na pot. Tretji del prebivalstva je pa bil načrtno evakuiran. To prebivalstvo je pa bilo običajno zbrano na lokalnih železniških postajah, naloženo na živinske vagone in umaknjeno v Lipnico blizu Gradca. Tam je bila vzpostavljena ena posebna tako imenovana pregledovalna postaja. Vsak begunec je bil klasificiran kot zanesljiv oziroma nezanesljiv, kot premožen oziroma nepremožen in kot pripadnik enega od narodov, bodisi italijanskega, bodisi slovenskega. Na ta način so se vsi Slovenci znašli bodisi v taborišču Brk oziroma v taborišču Štenklad. Ali pa v teh posebnih namestitvenih centrih, hišah, stanovanjih. Drugi del, premožnejši del beguncev je pa lahko izbiral. Če so bili begunci v stanju dokazati, da imajo dovolj premoženja, ali pa če so izkazovali pripadnost višjemu izobraženskemu sloju, izobraženskemu meščanstvu, ta del beguncev je pa lahko izbiral. Moj zaključek o
tem vsem raziskovanju je, da pač upam, da to vrstnih begov ne bo nikoli več prišlo na današnjem slovenskem ozemlju. In predvsem, da se je treba prizadevati, da jih ne bi bilo nikjer, da vsi ti milijoni, ki ta trenutek zapuščajo svoje domove, najdejo nekje mesto, kjer se lahko ustalijo oziroma da se bodo stanjo čim prej vrniti nazaj na območje, ki je koder bežijo iz zelo očitnih razlogov.